matematični pozdrav. Danes bova z Gurmitom spet računala z vami. Gurmit je že pripravil kocke. Tako je. Pripravil sem 4 kupčke po 3 kocke. In v enem kupčku 5 kock. Kaj bomo računali? Izračunali bomo, koliko je vseh kock. Mačja malica. Torej, v prvem kupčku 3 kocke. V drugem kupčku tudi 3. V tretjem 3. V četrtem tudi 3 kocke. V petem pa 5 kock. Skupaj je to 3 plus 3 je 6. Plus 3 je 9, plus 3 je 12, plus 5 je 17. Pa preštejmo, če jih je res 17. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Pravilno smo izračunali in prešteli. Ja, Gurmit, lahko bi računal tudi krajše? Kako misliš? Si pozabil na množenje? Vsaj res. Tudi to znam. 1, 2, 3, 4. 4 krat po 3 in ja. Kaj naj pa potem 105? Ja, pripiši zraven. Točno. A napiši zdaj krat ali plus? Gurmit, pomisli. 4 krat po 3. Ja, plus je. Plus 5. Je. 4 krat 3. Kar počrtaj, Gurmit. 4 krat 3 je 12. Plus 5 je 17. Čisto isti rezultat. In tudi tako tudi stoji. 1 krat 2 krat 3 krat 4 krat po 3 je 12. Plus 5 je 17. To je čisto razumljivo. Ampak jaz bi pa računal tudi drugače. Kako to misliš, Gurmit? Recimo, poglejva takole. Takole primem teh 5 kock in jih prestavim na začetek. Kakšen račun bo pa zdaj? Ja, ne vem, Gurmit. Napišiva ga. No, pa dajmo. 5. 4 krat 3 je enako. 5 plus 4 je 9. Krat 3. Krat 3 je 27. To pa nekaj ne bo v redu. Nimamo 27 kock. Nekaj sem naredil narobe. Poglej, Gurmit, tukaj si 5 kar seštev 4. Le čemu? Saj tega ni v naših kockah. Pa res ne. Zdaj sem se pa tudi spomnil na pravilo, ki pravi, da ima množenje prednost pred seštevanjem. Kaj to pomeni? To pomeni, da moraš najprej zmnožiti, šele potem lahko seštevaš. Pa poglejmo. 5 kock plus 4 krat po 3 kocke.
Petko bova zdaj kar prepisala. 4 krat 3 pa podčrtala, da ne bova pozabila množiti. 4 krat 3 je 12. Plus 12 je enako. 5 plus 12 je pa 17. To je pa resnični rezultat. Res imamo 17 kock. Torej najbolje, da ta račun kar prečrtava. Res je in ne smeva pozabiti, da morava najprej množiti, potem pa šele seštevati. Tako je. Kaj praviš, Gurmit? Misliš, da že dovolj znava, da lahko pogleda v račune, ki jih imata Lili in Bine v delovnem zvezku? Jaz mislim, da lahko kar pogumno zakorakava v delovni zvezek.